razvijte, ostanite varni in uživajte v svojem dnevu. V redu. Kanye West se je vrnil na mednarodni oder in tokrat trdi, da je se vpisal v zgodovino. Pravkar je nastopil na velikanskem koncertu na Ataturkovem olimpijskem stadionu v Istanbulu v Turčiji, kjer je svojim oboževalcem napačno zatrdil, citiram, pravkar smo podrli rekord. 118.000, največji nastop na stadionu vseh časov. No, na koncertu je bilo res veliko oboževalcev. Ta dogodek je bil deloma koncert, deloma festival, na odru se mu je pridružil celo njegov nekdanji svak, Travis Scott. Oboževalci pa so prileteli iz vse Evrope in še dlje. Spektakel spremlja zapleteno ozadje. To je Westov prvi evropski koncertni postanek po več letih, potem ko so številne države poskušale blokirati ali odpovedati njegove nastope zaradi njegovega odkritega antisemitizma. Na primer, izid pesmi z naslovom Heil Hitler, ki dobesedno poveličuje nacizem. Čeprav se je že opravičil, so Združeno kraljestvo, Francija in Poljska le nekatere od držav, ki so popolnoma zaprle vrata njegovi glasbi. A očitno Turčija nima nobenih zadržkov. 47-letni raper bo naslednjič nastopil na Nizozemskem in sicer 6. junija. No, zdaj se nam bo pri razlagi pridružil naš višji dopisnik Owen Alterman. Priznam, sam nisem oboževalec repa ali hip-hopa. Ampak veste, o tem je res veliko zapovedati. Seveda, Kanye West gre na turnejo. Mislim, kaj vam to pove o, lahko bi rekli, umetniški zapuščini ter političnem in družbenem nasprotovanju? Ta, veste, celotna mednarodna turneja, ki jo je načrtoval, je bila zelo sporna, če to milo rečem. Slike izgledajo fantastično. Mislim, pravkar smo jih videli na zaslonu. Ne vem, Nataša, ali je 118.000 rekord ali ne. Ni. Preverila sem. Spominja me na otroka, ki hodi na tekme ameriškega nogometa Univerze v Michiganu in vedno pravi, da si del največje množice, ki kjerkoli v Ameriki gleda nogometno tekmo. In ne vem, če so res del največje množice, ampak so blizu. Slike pa so fantastične. Zgleda kot odličen dogodek. Mimogrede, če pogledate turške medije, vsaj tiste v angleškem jeziku, Facing the World, to izpostavljajo. Poglejte, koliko ljudi je prišlo. Navajajo države, iz katerih so prišli navijači iz vse Evrope, iz Rusije, iz Kazahstana, napolnili so stadion in ga celo preplavili. Vidim, da nisi tako prepričan. In nisem tukaj, da bi bil odvetnik Kanyja Westa, nikakor ne. Ampak iz turške perspektive je to ogromen uspeh. Videli so priložnost, videli so praznino, izkoristili so jo in zdaj to izkoriščajo do maksimuma. In slike povedo veliko več po ti članki. Ampak imaš prav, Nataša. Kanye West se je opravičil s celo stranjo oglasa v Wall Street Journalu. Ne morem ti povedati, kaj je v njegovem srcu, po vseh tistih res grozljivih stvareh, ki jih je rekel in jih še vedno govori. Zagotovo bo potrebnega še več časa. Mislim, dobesedno je ustvaril pesem z naslovom Heil Hitler. Mislim, to je res popolnoma nenavadno. Seveda, želiš v svojem srcu najti odpuščanje za nekoga, ki se očitno spopada z duševnimi težavami, ki so bile jasno dokumentirane. O tem je tudi sam jasno govoril. In mislim tudi, da po Evroviziji in tej splošni bojkotni drži, ki smo jo videli proti Izraelu, se pojavi vprašanje, ali je glasba res prostor, kjer naj bi se izražala politika. Čeprav je seveda odkrito antisemitizem, bi lahko rekli nekoliko drugačen primer. Prav. No, razlika tukaj je, da Evrovizija kaznuje celo državo in posameznega umetnika. Enako mimogrede je bil poskus prepovedi nastopa Rusov na Wimbledonu 1 leto. Kolektivno uvajate bojkot posameznih umetnikov ali športnikov iz določene države. To je drugače, Nataša. Kanye West je odgovoren za svoje dejanja. To ni bojkot kot kolektivna kazen. Če gre za bojkot, je ta usmerjen proti enemu umetniku. In treba je povedati v bran Britancem, Francozom in Poljakom, ki so mu prepovedali vstop v njihove države. Ni človekove pravice, da vstopiš v državo, katere državljan nisi. Tako lahko države nekomu prepovejo vstop iz kakršnega koli razloga ali brez razloga. In te države imajo do tega vso pravico. Če je iskren glede svojega opravičila, se zdi, da ga čaka daljša pot, da bo lahko prepričal ljudi. Medtem pa se zdi, da so Turki recimo manj zainteresirani za iskrenost opravičila. In kaj ima povedati o Judih, kaj ima povedati o Hitlerju, kaj mu ni treba govoriti o Judih in kaj ne pove o Hitlerju. Ampak na zelo surov političen način, morda celo ciničen način, ustvarja tiste slike, o katerih ti in jaz govoriva. Milijoni ljudi po vsem svetu so videli prikaz moči. Ne samo Kanye Westa, ampak tudi Recepa Tayyipa Erdogana.